bistvu vsak član posluša neko drugačno zvrst. Ne? Zdaj poslušamo bolj metal, poslušamo rock, punk rock, vsega je po malem. In potem, ko v bistvu nastajajo komadi, gre za to, da nekako vržemo vse skupaj ven lonec, pa pride ven nekaj, za naše pojme nekaj našega, pač nekaj malo ekstra. In zaradi tega potem mogoče tudi ljudje to vidijo, slišijo in mislijo, da smo, oziroma verjamejo, da smo nekaj posebni. Mislim, da ne, v bistvu je ravno v tem čar, da recimo vsak dan nekaj svojega, nek osnovno točko, kjer se srečamo, tam tisto je, ne, pač vemo, okay, ampak da vsak pač nekaj svojega, recimo, ne vem, Žiga bo dal neki malo bolj metalski riff, mogoče Bojan bo dal neki malo bolj punk rock noter, tako pač vsak neki malega doda. Nam se zdi pač zdaj, kar smo dali spod, predvsem na to RTV Slovenija 2 ima eno oddajo, ki se reče Točka, in v bistvu gre za to, da so zbrani pač tudi ena lestvica je teh pač modernih slovenskih spotov in to vsaj po našem dosti ljudi vidi in v bistvu tudi potem smo s spotom predvsem prek te točke kar dosti fanov dobili, se mi zdi, pa so, pač ljudje so nas poznali prek tega kar fejs. Radio seveda je tista mogoče primarna, pa seveda Facebook, pa YouTube, pa te zadeve, ampak tudi točka na televiziji, ljudje pač malo šaltajo, pa se pol pač pojavimo mi in na ta način. Zaenkrat plani so takši pač, da delamo tisto, kar nam je všeč, ni nobenega drugega nekega plana, prijavljamo se oziroma prijavljamo, pač poskušamo čim več igrati, tudi za razne festivale v tujini poskušamo priti zraven, na turnejo gremo, počas bomo šli album snemati, pač mogoče smo šli po malo drugačni poti kot večina, ki recimo, ne vem, 2 leti preigrava komade, bo gre potem na prvi koncert, pa mogoče potem posname nekaj, ne, mi smo pač čisto na začetku, smo rekli ne, pa smo dejansko začeli tako igrati, pa takoj posneli nekaj, tako da mogoče smo na ta način drugačni. Jaz ne vem, zakaj to pravijo drugi, ampak jaz mislim, da zaradi tega, ker live performance kar dobro energetsko funkcionira in mislim, da smo v bistvu glede žanra, ki ga tudi ne vem opisati oziroma povedati, kateri bi bil, ampak smo izbrali eno tako pot, ki mislim, da je večji večini všeč oziroma jim zadogaja. No. Pa ne vem, jaz mislim, da vsak izmed članov benda je sabo že odprej prinesel nekaj svojih izkušenj in nekaj svojega dela v bistvu skupaj v ta projekt. Ne? In sej, 4 različni ljudje, različno misleči ljudje dajo čist nekaj drugega, ne? Oziroma dajo neko energijo skupno. In jaz mislim, da se to dobro pozna. Ne vem, meni ne funkcionirajo danes kot predskupina, ampak kot ena skupina, ki pač nastopa, ne. Ne gre za predskupino, ne. Meni se zdi, da so oni kar kvalitetni, da ne rabijo biti predskupina, ne. No, zaenkrat, plani so začrtani za največ par mesecev, 3-4, ne. Za naprej ne vemo, kaj bo, no. Tako da imamo nekaj špilov bukiranih, imamo, pred nami je v bistvu izdaja drugega singla, snemamo stvari za drugi singel, malo smo razkropljeni med Nizozemsko, Rotterdamom in Mariborom in Krškim, tako da v bistvu delamo na 3 lokacijah in malo nam časovno in logistično nas to omejuje, tako da v bistvu zato ne vemo tudi za naprej, ne, ne planiramo nekih, ne, za ful naprej. Upam, to ne morem nikoli, mislim, to noben ne more vedeti, ne, tako da bomo videli, no, kaj bo, jaz ne upam nič reči, kaj bo in kaj ne, jaz, vse, kar lahko mi naredimo v bistvu je to, da damo maksimum od sebe in podamo v bistvu zgodbe, ki jih želimo pač podati naprej, ne, glasba je itak, bistvo glasbe je prenašanje sporočila, in to je prvo vodilo, ki obstaja, ki je takrat zraven, ko se delajo skladbe. Yeah!
follow.